Ježivi o geniji, rasne lepotice, ježivi o pesniki, nežne spovednice. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi, ježivi o Einsteini, mame zgodovino, gimnazijske misice, novi Valentino. V peti hiši na levi, v peti hiši na levi, peti hiši na levi, v peti hiši na levi. Premakne na jutra nedolžne skrbi, jasni večeri, nore noči. V peti hiši na levi. Zdaj pa preden začnem, ne, daj povej, a misliš resno s tole roza ali kaj? Ja, normalno, da mislim resno, kaj nis prinesla roza? Ej, bratec svoj, jaz mislim, da ti res rabiš eno osebo, ki te bo poslušala, pa te razumela, pa se s tabo pogovarjala, no. Hvala, jo že imam. Pa daj poslušaj, če ti govorim. A veš, meni je totalka vseeno, sem za mamico poče, bo pa šok. Pa kaj še šok, o čem govoriš? Ja, roza, no, a si ti homič ali kaj? Lepo te prosim, ma Julija ima rada roza, no. A pa nis mogel tega prej povedati, da se tlele sekiram brez veze. Kaj, se sekiraš, a kaj? Ja, ne, veš. No, v glavnem, dosti debate, dej veselo na delo. Nimam jaz dosti časa. Pa, pazi, da mi ne boš poflekala umar pa pohitka bo Julija vsak čas tukaj. Pa, veš kaj, ti pa lahko tudi malo pomagal. Pa se si se samo odločila za to službo. Una, iz Zavora tudi nis hotla biti več, da ne govorim o tem. Prosim te lepo, dej razloži mi, a tole dela? Ja, valjda ne dela, če cele dneve not boksaš. Ja, no? Ja, ampak ga pa saj imamo. Mislim, vidiš, jaz mislim, da je peskanje zate, tako da ti kar veselo na delo. Pa užive, no. Še ko sam izkoriščajo tele bajti. Sam jaz pa res rabim eno strokovno pomoč. Leon, poglej. Poglej, kaj je Petja naredila z tega predala. Jaz imam tega njenega mizarjenja dosti. Kaj te je, punci, no, zakaj je tako zmedena? Vsej sva jo vse omogočila. Se ne bi me prišlo, če bi jo poslali v tujino študirati. Jezus Kristus. Ti jo veš, da je bila ta omarca od moje babice? Ej, a sta videla, kaj je Petja naredila iz moje sobe, a? To je tu mač, grafe mi je naslikala na strop. Ti se kar smej oči, ti zato še plačuješ. Ne veš kaj, Leon, moramo ji preprečiti, ker če ne bo punca celo bajto demolirala. Kaj, če bo hotla biti šivilja, kako bo šele potem? Pa jaz imam tega dovolj, jaz nisem za fizična dela, no. Hvala Bogu. Pa dej, jaz moram res ugotoviti, zakaj se mi ne da učiti. Groza, groza, groza. Ja, Petja, to je res groza, pa veš. Pa dej, mami. Groza je. Družinske stroške pregledujem. A ti veš, da gremo vsak mesec čez budžet? Kakšen budžet? Ja, naš budžet, naš budžet, ne? Čigav pa? Če bi se malo potrudili, bi lahko ogromno prešparali. Ja, ti kar špari pri seb. Ja, se tudi bom. Boš videla, bom. Pa ne sam pri meni. Pri vseh. No, to bi pa jaz res rada videla. Pa kaj se zdaj greš to, no, zakaj to delaš, Leo, no? Ja, zakaj, zakaj, no, to je pa zdaj pravo vprašanje. Sanje je treba imeti, Marjana. A ti veš, kaj jaz nas vidim, preden otroc odrastejo, pa se razkropijo po svetu. Sam ne reč zdaj, da, na Pacifiku, no, sam to je. Vse tam še nismo mi. Ja, zdaj bi pa lahko šli. To je super ideja, oče, res. Samo, a bi lahko jaz znar, kaj meni namenjen, sama porabila? Ne. Pa daj, Urša, nehaj težit, no. Oči, vi rade, gremo vsi skupaj, tako. Bom jaz pripravila vse stvari, ki hrabimo za napot. Čakaj, se zdaj še nimamo tega denarja, veš? Ja, pa se ni važno. Posluš, Petja, dosti imam, vzem ta valer, pa pejt vam. Ma ne, Leon, posluši, tebe vsako leto seveda prime, da bi kam šel, ena potovalna stras in kaj je pol punce, kaj je bilo. Nikamer, zmer sam doma ostanemo. A bi prosim odnesla ta valer ven, ha? Pa poglej, kaj si naredila, no, poglej, kaj daj delaš s predalom, no. Pejt greva, Petja. Sorry, mami, da živiva, no. Ja, dobro, naj, da je kdo pocrklal, to pa nač, ne? No, zaenkrat sem ugotovila, da si kinestetični tip. Ne, ti so zelo redki, veš. Ja, sem kaj zdaj to pomeni, no? Sem pametna ali nisem? To pomeni, da si najlažje zapomneš gibanja, ne? Glej, ponavadi so učni tipi vizualni tipi. Naprimer, ti preberejo, si vizualizirajo tekst, pa si potem zapomnejo. Potem imamo še slušne tipe, ti berajo na glas, da si zapomnejo. Razumeš?
Čakaj, no, če ponovim. Se pravi, imamo tri vrste učnih tipov, ne? In jaz sem tisti, ta najbolj čuden, ki se tako najbolj zapomni gibanje pa to, a? E, a mi zato matematiko niko šla? No, zdaj moraš še ugotoviti, če imaš mogoče MCD ali pa SUD. Ne, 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 veš kaj imam jaz? Jaz imam MTV, CNN, BBC pa TV3, če imaš radi. Ne, če imaš minimalno možgansko disfunkcijo ali pa specifično učno težavo, to so te kratice, veš. Pižuka, to si pa zdaj nisem čist nad zapomena. Sigurno imam kaj, a? Ne, po moje nimaš, sam moral biti pa sigurni, a ne? Čakaj, a to vi meni lahko pomagate, ali kaj? Ja, vredno veš, da je pri učenju pomembno dost drugih stvari, naprimer socialni faktor. Jaz sem čakaj, mi nismo tako kren, ne vem, socialni problem pa to. Ja, a se starša razumete? Jo, po mojem vse se še zmer zaklepata v sobo. Pa ješ zdravo, mislim, nekam gleda si. Pa pusti zdaj to, no, to je lepotno. No, kje se pa učiš? Kje se učim, nikjer se ne učim. Glej, meni lahko veš, tudi če se pre televizijo učiš, mislim, veliko drug to počne. Ma na stranišču se učim, no. Zakaj pa ne v svoji sobi? Ja, zato, ker je Urša v sobi. Ja, Petja, mora si najti svoj kotiček, kjer se boš lahko učila. Kje boš imela mir? Posluš me, no, jaz mu dam 800 čajov, pa imam pol leta mir, no. Pa ne bom v brivcu hodila, no. Marjana, moj frizer je ravno tako dober kot tvoj, pa je pol cenejši. Lepo te prosim. Kdo ste prvi? Dan. To je pa moja psihologinja, je prav. Ona bo ugotovila, če imam slučajno kakšne težave. Upam, da ste vi zaston. No, se vidiva naslednji teden, ali to morda že prej, ne? Račun pa kar očetu pošljete, no? Ne, ne, če imaš motnje, potem ti zdravljenje pripada. Ma, motnje, ma. Da niste vi motnja? Socialna motnja. Nasvidenje. Nasvidenje, hvala lepa, gospodična. Upam, da boste sami našli ven. Pišuha, niti svoje sobe nimam, no. Sem ti rekel, da ne bi smela imeti toliko otrok. No, no, rekel, vse je malo kaj. Ti pa še kaj, ne? Pa kaj ja, je bolj, in... no, ja, ja. Kaj, Petja, če bi rada imela svojo sobo, veš kaj, jo bomo pa se zidali. Ma, sigurno jo bomo se zidali. Pa ja, bo oči pri šparu, a ne oči. Dej, stari, umir se, no, kaj ti je, si za teta, kaj? Tako, srajco sem ti oprala, hlače pa tudi. No, si videl, Frank, v kakšno dobro hišo sem te pripeljal, a? Umetniki si moramo pomagati, ali res? Vradu po umetnost, ki ga me je pripeljal. Neh, jamrat, no. Uživaj rajši gostoljubnost teh prisrčnih ljudi. Veš kaj, jaz bom šel lepo ženo pomirt, jutr boš lahko že posodo prav doma. Se prav nič ne mudi. Res je, Zvonko lahko stane pri nas kakor dolg hoče, res. Je ni treba preveč prosit. Če noče, pa nič. Točno tako, prekleta baba zagovedna. Ti ne boš le ostal. Ta familija zasedena, si prebukira, stari. Pa se Petjo lahko iz sobe vržem. Potem pa mi dva tukaj skupaj živela. Pa kje si bila ti pred 10 leti srce, mora? Še v vrtcu. Ojojoj, pupa! Jaz grem, da ne bo prepozno. Pa reči, ne se nekam zaleti. Pa vrata za sabo zapri. Koliko imate pa tukaj vroče? To je, kaj noga, še kaj šparamo. Tole bi bila najboljša varianta, da bi mi pregradili Petino sobo in bi nastale dve. To tudi ne bi bilo tako drago, veš, Leon? Te letne tudi ne bomo več kupovali, samo svinino. Jaz ne jem svinine, kakor vemo. Kaj, jaz musliman? Ja, ne, nisem, sem pač ne jem, no. Poj pa ti bo. Hej, kaj pa, če bi uredili mansardo, pa bi imeli gor lepo, ne vem, telovadnico pa to. Va, to je pa cool ideja. Ja, meni se to zdi, no. Kaj praviš, oči? Jaz znam svinino tako pripraviti, da je kar ključno počela. Posluš ti, čarovnik, raj reš, tukaj je problem s Petino sobo, no. Ja, takoj. Te vladnice ne rabimo, mansarda je pa predraga. Jaz imam rešitev. Petja, tukaj imaš ključ od moje sobe. To resno? Izvoli, ja. Ja, čakaj, sine, kam bo šel pa ti? Ba kaj, se nismo zmenili, da je že skrajen cajt, da človek zaživi odgovorno, a ni res, oči? Sine, pa to so moje besede. Ne, odgovorno in samostojno. Ja, točno tako, ja. Bravo. No, v glavnem, midva z Julijo sva se malo pogovarjala, ne. Sva se dogovorila, da se bi skupaj preselila, ne. Sam zdaj imava pa en problemček. Garsonjero, kjer ne bi živela, sva razmišljala, da bi to, ne vem, vidva to financirala. Kaj, sem ki ta zga rekel? Mislim, malo grem tudi v najemniško, no sem ti se ponovat draži, jaz ne vem. Dej, ti normalno, pa ne boš živel v najemniškem stanovanju, daj sramo. Pa se nam jaz plačeval, no. Petja, poslušaj, ti bi šla v Uroševo sobo,
No, mama, me veseli, da se zastopimo. Dragi sin, me zelo veseli, da se zastopimo in da boš šel ti za to v klet zraven očkove delovne sobe. V klet, ali kaj? Ej, mami, jaz bi šla v klet. Ni šans, jaz bi. Pa te ti imaš že svojo sobo, ja, no. Ja, kaj sem jo ti uničila? Pa pet. Pa pet v klet. Ne, ne grem. Ne sosest. Kdo spati? Statist. Hitro zginil, ki je videl, koliko moj placa imam v bajti. Pa še toliko mogli oblečen. Kaj pa tako bulte, no? Vse ni čudno, če je toliko vroče tle not. Ima je od zdaj naprej izključena. To je sama potrata, pa še zdrava ni. Mislim, ej, oče, pa to ni normalen, no. Je normalen, je normalen. Lahko vzameš dva zvezka, se boš iz enega učila, drug ti bo pa za klimo. Pa dobro, a ti štekaš, da to temperatura vpliva na učenje? Normalno. Zato sem pisal fisko dve. Kaj si? Ma nač, kaj če mi je pa skos vroče, kaj se učim, no? Izdajalc. A bi rad videl, da ti jaz pokažem, kako je, če je zares vroče, a? Pa dober, pa kdo ste vi? Odkar sem v ustvarjalni krizi, se točno to sprašujem. Kdo sem? A, tle si. O, beba moja, pa kje si ti, srce moje? Joj, ne pred občinstvom. Ja, pa mene ni brez občinstva, razumeš? Oči, mami, tole je moj Zvonko. Zvonko z televizije. Ja, Petja, ti nis več z Urošom ali z onim Borisom. Urša, mami, ne, ker Boris je totalen idiot, razumeš? Ker Zvonko. Zvonko je pa pesnik, pisatelj, pevc, igralc, pa še medijska osebnost, a? Ej, sem veš, da sem jaz del znan, no? Ja. Ampak res. V filmu je igral. Ej, Sneguljček in sedem palčic. Sem vedla. Film, fajn, fajn. Ampak zakaj se pa v gatah po moji dnevni sobi sprehaja? Hlače sem mu dala pred, pa se je pralni stroj ustavil. Ja, od zdaj naprej peremo samo na pocinu. Urša, zakaj pa gospod pere hlače prines, če smem vprašat? Žena ga je ven vrgla. Pa ni imel kam nit. Se lahko stane saj par dni prines. Ni šanse! Poslušajte vi, gospod Joško. Zvonko. Meni je sicer vsem, vi ste lahko prijatelj z mojo Uršo, ampak tukaj ne morete stanovati. Jaz upam, da to razumete, ne? Teta, to jaz ta teden že drugič slišam. Pa vstak mora vsa, da se mu hlače operejo, ne? Da pocen toka oči. Ja, ja, da pocen toka. Mi peremo samo na pocen tok. Pa sam za domače. Pa ne, no. Zvonko, se v redu. Ne, se lovim tu tak. Kam pa greš? Ej, počak! Ma kaj, se ne bo prvič, no? Pa kaj, misliš tak na cesto, ha? Mi pa kljubok posod. Poslušaj, mi smo tako ena kar zelo ugledna familija, veste? Ne morate tak na cesto. Ovo sem idva drgak zmenila. Dajte vi meni nekaj pomagati, ne? Pa se bodo ta čas hlače oprale in posušile. A bo v redu? Yes, stari, yes! To sem li hotel malo za fizikal, da me ven iz te depre pozal ga, razumeš? The best, stari! Roka! Au! Yes! Yes! E, stari, čak, kam va to utaknila? A, ne bova nič utikala. Tole žre ogromen toka. Mi dva morava gledati, da prideva čim bolj pocen skos. Ja. Je pa blazno čuden, kakšno postavo imaš ti to. Te hlače so mi ful prevelike, bo mi skos urit lezejo. Ja, jaz sem zate maneken. Ja. Je pa tudi blazno čuden, da je mrzla voda v kopalnic dost bolj mrzla, kot pa v kuhen mrzla voda mrzla. Ja, to pa je čudno, ja. Ampak čudno je tudi, da je tale žaga tako pocen. Dela pa sigurno blazno dobro. No, dobro, dej, začni. Tle. Tale pikica, ja? Ja, no, kar dejmo. Kar, veselo. Pa kako držiš to žago? Pa kaj si ti po poklicu? Jaz sem fizik. Ja, no, podaj pa men, to pa ti drž, dilo, spust, dilo drž, jaz bom pa žago. Lega, ti spare sem štrumf, no, kva zdaj to tle vtaknil? Kaj si rekel? Dobro, veš, kaj sem rekel. Kaj sem jaz? Jaz nisem zate noben štrumf. Ne boš ti men tako govoril. Lahko kar greš. V redu, hvala lepa. Adio, familija, in ponosim, tle imaš hlače. Kaj pa delaš? Odhajam. Ja, pa ne boš takšen okrog hodil. Kaj pa ne? Dej, počak malo pa tole prežageva, boš pol šel. No, prav. Tole pikico. Drž. Ja se vidim, sam na on stran drž, pa ne mi premikat. A sem tukaj. Ja sem tam, pa drž. Greš po stran. Ja, koga pa mata to? Plot. No, ej, poslušaj ti mene zdrav zdaj malo. Jaz sem se odločil, da mu tvojemu bendu pa greva vadat zdaj.
Ja ne vem, kaj pa znaš? Bog nam ne, ja ne veš. Cool, v redu, gremo probat, sam. Moja Uršiko pa nujno zranka piše the best poezijo. Ma jo, zdaj pa že čisto te v življenje mogo gledat, no, kada nisem je že v maternici dost. Mislim, kaj je to čuden? V maternici pa oba skupi noter, a si predstavljaš? Ne, ne zastopam, sej sva ja dvojčka, ne? Ja, no, to štekam, cool, ne, sam drent pa to, a veš, a ne štrumfi? Enkrat mi še reč štrumf, pa bom iz tebe plot naredil. Cool, daj pust se brez veze, greva vadat. Ja. On men štrumf govoril. Kreten glasbeni zarukan. Socer! Oooo! Kaj pa čarate? Ah, nač, srečkice. Kar naprej, Rože Marija. Kaj pa je narobe z vami? Cvetka, Cvetka! Kaj, nač ni narobe, zakaj? Jaz sem mislila, da nisem kol prijazen. A, ne, jaz sem zmeraj prijazen z vam, pa še prav posebno. Ja. Gospa, a vi poznate kakšnega producenta? Ja, celka. Se sem bila pomočnica producenta pri filmu. Evo. A res? Ja, če ste bili pa pomočnica producenta pri slovenskem filmu, pa gotovo veste, kako se dela z denarjem. Slovenski filmi se itak snemajo brez denarja. Zato so pa zanač. Pa to ni važen. Važen, da se snemajo, ne? Ja, to je res, ja. A bi vi hoteli biti naš družinski producent? Zakaj pa to rabite? Poglejte, mi vsak mesec porabimo več kot za službo. Jaz bi pa rad, da bi celo kaj prišparali. A bi mi hoteli pomagati? Jo, sam recite. Mala malca. A res? Ja. Koliko pa hočete? 20%. A to je pa velik. Ja, koliko pa? 10. Ne, čakajte. 14 pa pol. 13? Vla, 13. Ne, 13 je nesrečna. Ne, 15, dobro. Dobro, 15. Sosos, 15. Vla, dobro, že ste tukaj ena dobra vila. Nisem rekla. Jaz bom imel padlačke, jaz bom imel padlačke. Dobar tek, ljubčki. Ja, dobar tek, ja. Do se prikaža. Ja, očno. Kaj vam je vroče, a? Ja, ne, zebenost. Pa se ne bo dolg trajal, klima se vključ. Tako je, ko je pocen tok, ne? To bo pa kmal. Ja, kdaj kmal, no, ob 10. Ja, cirka ob 10, ali pa malo kasnej, da bo zihar. Pa, če jaz bom do takrat že cakno zastopeš, pa še cel, da nisem neče jedu, pa nam daš tole na talar, no. Pa kaj, no, kaj? Kaj se držite, kaj ene WC race? Pa samo gled tu tle race, oto. Sej bo tudi desert, ne? Za vsak ga pride po en piškor. Ej, Leon, zakaj to delaš, no? Zakaj to delaš? Kaj? Ja, šparaš, no! Ja, za počitnice, ne? Da bomo šli na observatorij. Dobro zateguješ, stari, dobro! Na observatorij, pa na sončno uro, na Machu Picchu. Na Machu Picchu. Mene observatorij čisto kurče me dopraša. Men pa sončna ura, zato ka dela na pocen tok. Piše pa ste vidi ignoranta, no kaj, znanje pa pa nič ne pomeni. Ja, ta prava se je oglasla. Ja, ta prava se je oglasla. No. Tam, kjer skale biserne stoje, ki se blešče svetlo kot luči, ki nebo krasijo. In jaz naj umrem, ne da bi to osvojil. Gete. Barlow. Basta, jes. Bravo. Kaj ga imam tako rada, zato kaj tako pameten. Ja, on je vse znanje požiril, zato pa nad zameni ostal. Marjana, se veš, kako si jaz to želim. Jaz sem si to želil že takrat, ko sem idva sploh še nismo poznala. Ma, daj, neki se name limat, no, kaj cel prešvican. Posluš, Žibertka prav, da se nam to lahko posreč v 4 mesecih. Ja, kaj pa Žibertka pa tem, no? Velik, velik. Tanto! Aha! Žibertka na vrata. Naj vam predstavim našega družinskega financerja. Že dobro. Kaj je zdaj? A bomo kaj delali, ali bomo sam jedli? Ja, če čakaj nuca, da še iz kuhne, hitro vam odnesem. Sve na to. Zato, ker je kuhanca od zdaj naprej šlus odpade. O, krasno, dobro. Čak, mal, a ne bi mi tole malo premislili, mislim, jaz odigala na vrši. Nemo več kaj razmišljati. Kuhno sem odala gospem, ko se učijo kitajske kuharije. Kaj ste naredila? Kakšen gospem pa? Ja, bogatim gospem. Ne moreš pričakovati, da boš v 4 mesecih prišparil svoj Machu Picchu, ko še tudi kaj zaslužiti, ne? Dajte povedati, no, rajš, kaj je z mojo sobo. Ja, dobila boš sobo. Ja, kako, kar dobila? Kaj, kako? A ne poznaš tiste oddaje Spremeni dom? Pridejo strokovnjaki, spremenijo prostor, ga opremijo in bolj posnamijo.
No, in ta namenček sem jaz oddala tole vašo krasno dnevno sobico. Kaj ste naredila? Mislim, kakšno zvezo pa ima to z mojo sobo? No? Ja, štekam se, čakajte, pol bom pa brez dnevne, kako? Ja. Ma ne, ne, dnar bomo pokasirali, pa ga bomo imeli za mansardo. Edina hvala. Ja, pa vi ste geni, gospa. Ja, oblačimo se pa lahko v tisti oddaji... stilski izziv. Ne, sam ne me izziva, sam ne me izziva. Res je. Dej, to je početno, tako vas prosim. Samo se lepo zmeni. Evo, Duce, tukaj je vok. Zelenjavo narezat, pa kaj noter. Ja, a bo te bajti, kaj mi ruma donca. Halo, prosim za malo tišine. Večer sem prav slišala, kaj ste rekla zdajle. Pravim, da ste prehrupni, mi pa rabimo mir. A jaz v svoji lastni hiši sem prehrupna? Ja. Kar naenkrat, moram jaz dati v svoji lastni hiši mir, ali kaj? Ja bi prosil, ker imamo tečaj. Prosim, če greste ve tečajnice ven! Veste kaj, tega si pa jaz ne dovolim. Jaz pa si tudi tega ne dovolim! A to so te Kitajke? Zdaj je pa šel Machu Picchu pot. Oj, ja živja, gospa Žibertova. Ja, lega, lega, lepotec, kako si, ja? Kako si ti, Miškica? Dobar. Ej, ej, naredite tako, da bo tem všeč. A, prav. Okej. Okej. Madonna, Madonna, haj, boš jasna? Ne, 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 najprej mora dobiti kontakt. Mora ga začutati. Govori mi, govori mi, da... Kaj, kaj ti govori? A boš sprejel tvojo idejo? Ja. Koliko nam tukaj na sredo sobe? Tamle balkonska vrata se zidamo. Vhod iz trapa da potegnemo. Tamle, steno s temi grdimi slikami. Ven, kamin, ven. Kuhno pa se zidamo. Kuhno. Kaj ste rekla? Kaj ste rekla? Vi boste v mojem lastnem stanovanju kot takole neke ene stene premikala, ali kaj? Pa nekaj ruša, pa nekaj se zidala, pa vhod klele dol. Prosim, prosim, kaj, kaj, kaj narobe? Gospodična, jaz bi vas lepo prosila, če bi se vi mečko ven odpeljala. Kašna avša, mislim pa, kam si nas ti pripeljala? Vam, mejte! Vi boste meni avša govorila v mojem stanovanju, jaz tega ne bom poslušala! Ja, gospa Marjančka, to je naravno! Ne, gospa Marjančka. Gospa Cvetka, tudi vi se prosim ven spravte. Ja, mislim, to je pa tu mačka, da gol vam naredim kaj dobrega, me zmeri ven pošlete. Za prihodnje se pa tle gor usekte. Vete kaj, otroc, meni je tega dost. Takole, zdaj se bomo pa zmenili. Uroš, prosim, vklop termostat, klimo dej na maksimum. Lepo prosim te, Urša, nehi tam ti cigumigu. Uper gospoda pa čau. Ti se pa z glave zbriš, Machu Picchu. Kaj pa, če bi šli vsaj na velikonočne otoke? Mal lepo, kaže bi. Odpade, imam za veliko noc, sem že zmenil. Prosim, vključ termostat, sem ti rekla. Pa sej sem, no. Pa zdaj se to razburjat, no. Jaz ne morem več, Leon, lepo te prosim, zdaj me pa posluši. Jaz tako ne morem več naprej, a ti je to jasno. Prav, prav, prav. Neč prav, tukaj me poglej, sem noter me poglej. Lepa si, ne, lepa. Zelo lepa, ja. Krasno obleko imaš, zelo ti paše. Kaj pa tako mehka? Kaj? A si spet kupila mehčalce, pejko? Pa tega tvojega šparanja dost! Zdaj se grem jaz tuširat, ker sem čisto tajno prešvicana. Kaj pa pridem nazaj, bi pa prosila gospodje, da tukaj vidim severni tečaj in tudi eskime bi rada. Ampak izključno iz moje familije, gospod Joško. Zvonko, hvala. Marjana, nismo se dogovorili, da bomo varčevali. Če me imaš kaj rad, Leon, me boš ubogal. Jasno? Po moje se boš prav odločil. Jaz ne vem, jaz sem nesposoben, jaz ne znam reči ne. Saj sem jaz isti, ki me je rekla moja mrško zrata, sem takoj ubogal. Isti jaz. Veš kaj, one imajo več besed za vse to. Ne, ne, pa stavke tako postavijo, da je že naprej določen, kaj moraš odgovoriti. Prosim, pa upam, da so moje hlače fertik, jaz grem. Ti se lahko še ostaneš, če nimaš kam iti. Ma ja, veš kaj, sem videl, da tam, kjer je krek doma, tam je tvoja familija. Gdaj me svoji ženi. Zvone. Ti, a bi jaz lahko kaj delal honorarno pri tvojemu bendu? Lahko bi skrbel za razsvetljavo, pa kontrabas z nami igrati.
Ti bi na vsak način rad videl mačo pičo pa tisto tvoje observatorij, a? Ne moreš si misliti, kar naprej sanjam o tem. Ti dejva še plot do konca popraviti, a? Dobar, najprej ga popravva, pa bo pa malče skočila. Yes, stari, cool! Cool! Kawa! Ne to, stari, no! Ma ne to delat, leka si propeler naredil, no le kakšen je zdaj to, no parani les, vse je šlo vratno, dej. Ma ne, se fino je to. Ma ne, no. Lej, čist gladko je, po stran, no. Po stran, je treba, lej, kako gre fino, lej. Po stran. Ma ne, po stran, no. Ma ja, po stran je. Drugi boš vse scufil, no. Pa poglej, no, zdaj vse nazavija, no, zdaj nazavija, zdaj šlo lepo ravno, razumeš? Zdaj ti gre v levo. Ej, čao, Zvonko, tajata čaka na cesti. Ne vem zakaj, ampak je rekla, da te će jemat nazaj. Kaj si rekel? Se rekel, baba, grda si. Boljš ga neš dobiti. The best, mislim, seka, mislim. Veš ko, od zdaj naprej moji koncerti zate za ston, okej? Okay. To je pleh muske, ne bom poslušal noga, če me plačeš, dej. Ata. Kaj? Ženo zali, rože pozdrav. Tvojih čiri pa reč, da je že malo prestaro za me. Čau. Hlače mi nazaj prines. Slišal? Oprane! A sem kaj zamudil, glavca? Ja, velik, ja. Greva midva na enega hladnega. Pešo, ko sem to ni normalno. Ja. Kako imamo mrzlo? Nekaj malo mene. Ma kaj misliš zmrznit odnose s familijo, aj ti? Ja, kaj? Hotla imeti hledno, pa ne ima. Jo, Piero, ti povem vsaj nekaj dobrega. Daj, povej mi. Veš, kaj se je zgodilo danes? Kaj? Sem gotovila, da nima več težav. Ej, pupa, take pite, ne poznam. Tudi jaz ne, veš, da še prav tresem cega. Ej, samo misliš, da je to kaj narobe? Ne, to je od mraza. Znanstvenik se je odločil, da vas bo spremenil v pingvinčke. A bla. Ej, soči, si zmoro, no, sploh viš, kak je mraz. Mami je hotla imeti civerni tečaj, pa mali, pa mali. Ampak se je hotla imeti tudi Havaje. Havaje, kaj? Hehe, vidiš. To je moja hondica. Vedno je imela rada kontraste. Ja, sem ene bolj kot druge. Ja, kaj češ, se je odločila za mraz, ne? Sej, jaz sem že prebolel, ti pa še boš. Ki pa je, Marjana? Tušera se. Ima navado, da vedno po družinskih prepirih vse sebe splahne. Kaj? Marjana je v stresu? Oboj si, tu je kriza. Zabava, nujno potrebuje razvedrilo. Jo, jaz mislim, kaj? Da je imela danes že dost, veš. Ne, poslušaj ti starega rokerja. Veš kaj, Zvonko ta pokliči, on nam duguje uslugo. Se mi nač ne modi za njegove usluge. Ti pošluši, jeti. Ti danes ne boš igral solo kontrabasa. Ti boš lepo igral v našem ansamblu. Z glasbo proti depresiji. To je prvi zakon medicine, boj si. Čaka, ti kaka.